Lepo pozdravljeni ponovno v oddaji Slovenski fitness talk show. Nekaj časa nas ni bilo, no, kakšen dober teden, ali koliko. Smo imeli malo pauze, pa dopusti, pa še kaj drugega. V glavnem, se veste, ta oddaja je za vse tiste, oziroma je namenjena temu, da govorimo o rekreaciji, delimo kakšne nasvete o treningih, prehrani, o dobrem počutju in tako naprej in tako nazaj. Danes imam pa eno gostjo, ki mi je v bistvu zelo všeč, da je prišla, da si je vzela čas, moja dobra prijateljica, Kristina Erman. Kristina, živjo. Pozdravljeni, živjo. Kristina je profesionalna športnica, oziroma natančno rečeno fuzbalerka, nogometašica, ali kako se reče po slovensko? Tako, ja, ker fuzbalerka. Fuzbalerka, tako, evo, ja. To je to. Kristina. Živjo, živjo. Me veseli, da sem vdaj. Daj mi povej za začetek, sicer jaz te dobro poznam, ampak za vse ostale, ki spremljajo to vdajo, ki gledajo in poslušajo tudi po podcastih, ker zdaj boš vse posod, ne? Zdaj in v video in v audio obliki boš, ne? Okay, super. Tistim, povej, kar ne bomo všeč, me bodo sem poslušali. No, točno to. Vse isto je za mene, ne? Ja. Tisti, ki me ne rabijo videti, noče videti, me sem poslušajo. Povej, kdo si, iz kje si, kaj počneš, mal za začetek, povej okoli sebe. Jaz sem Kristina Erman, nogometašica, bom lahko rekla zadnjih 10 let. Se ukvarjam redno z profesionalnim nogometom, oziroma ko sem bila v Sloveniji, bi lahko rekli, da še ni bilo to na nekem nivoju, ampak še vseeno sem vsak dan trenirala od Novega mesta do Ljubljane, menjala klube. Drugač pa prihajam iz Tržišča, priseljena naši, v Sevnico, tako, naši evo. Naši domači kraji. Tako, tako. In evo, nekako se je vse poklopilo, nisem se predala in pot me je vodila naprej v tujino. No, dejva kar malo tole povedati, tvojo življenjsko zgodbo, tale te začetke tvoje, se pravi, začela si verjetno v Tržišču, ja, ali kaj ne, doma? Ne, začela sem namerni nogomet. Okay. Vmes sem pa tudi judo, boštajnjo. Potem atletika, tukaj v Sevnici. Ja. Ja, trenirala sem, mislim, da 2 leti sem znala trenirati tukaj za pošetom. No, to še jaz ne vem. No, tako. Ja, atletika, judo, to so bili v bistvu tisti, tudi basket je bil vmes, ampak nekako me je vedno bolj vlekel v nogomet. No, to sem šla namerno, ker sem igrala s fanti. Okay. Do 12. leta je bilo še nekako dovoljeno, da lahko igraš s fanti. Potem se pa tukaj potem ostavilo, ne vem, kaj, ali fizična tista moč, v bistvu nekako, kakor gledam zdaj tudi v tujini, punce do 13. 14. leta trenirajo s fanti, tako da, ampak to je tisto old fashion, ampak okay. Še vedno, ne, na ta način se trenira. Ja, mislim, zdaj so začeli ful, punce pri 13. evo, 14. Pa imajo že svoje klube, tako, mislim, svoje sekcije, svoje društvo. Ja, ali pa si pač v ekipi za fanti. In potem, če si ti res tisti talent, lahko greš naprej. Predvsem zdaj govorim za nizozemsko šolo, ker to sem zelo spremljala zadnjih 5 let, ker sem bila gor. To sploh ni problem in to jaz mislim, da je še boljše za punce do 15. leta, ker tukaj se potem tudi fizično si boljši, avtomatsko si močnejši in to v bistvu tudi na to lahko ti priježo nekega nivoja, ker pač fizika je veliko, ne? Ja, ja. Tista neka osnovna fizična moč. Se dejansko malo nalezeš, ne, tako v navednicah od fantov, ne, ja, malo biti pokvarjen, biti močen, tako je, sigurno. In tudi tukaj me v bistvu, sem zelo vesela, no, da sem bila s fanti, ker tukaj je bil tisti žar, no, ki me je tudi potem naprej vodil, no. No, in potem sem pa pač nehala, tukaj pa je prišla atletika in tako naprej. Judo je bil pa pred nogometom. Tako, potem sem se pa odločila, da grem v srednjo šolo v Novo mesto, zdravstveno. In je bil tukaj klub Krka Novo mesto. In v bistvu se je vse poklopilo, no. Mislim, jaz sem ful hvaležna, da je ta klub še obstajal, tisti trenutek, tisti čas, v bistvu dejansko najboljši klub v Sloveniji, s katerimi smo imeli tudi top rezultate, poleg Pomurja. Jaz sem imela res top igralke okrog sebe, to so bili res vune. Prav spomnim se, sem bila ob strani na igrišču, 15 let sem bila stara, pa sem tam gledala te punce, fakt, to bom jaz enkrat, ne. Recimo samo Slovenija, že takrat je bil tisti nek vižan in respekt do starejših in boljših igralk. Tako da, to je to in tukaj so se začele, tukaj se je začela ta pot, no. Na to sem se odločila, da grem v Jevnico, to je bilo v Ljubljani, tisti čas
so naredili ful, neki, ful velik napredek, jevnica, pa sem se potem odločila, zato ker sem se tudi prepisala v zdravstveno šolo v Ljubljano in sem zaključila zadnji letnik v Ljubljani. Potem sem tudi naredila maturo in vse tam, tako da evo, tukaj se to zaključila. Si pa že malo načrtno pa tako gledala, kam te bo vse pot nesla in kam te odnese in kam... Kje je potencial, ne? Kam lahko prideš, ne? Iz tam tudi naprej. Ne? Se pravi, Jevnica je pa tudi imela klub ali kaj? Jevnica je imela klub, ampak potem sem odšla v Rudar Velenje. Potem mislim, da je bil preskok, če se namotim, v Avstrijo. Iz Avstrije v Pomurje, zato ker sem hotela zaključiti pripravništvo. Pomurje mi tukaj pomagalo, moram priznati, da sem rodila pripravništvo, naredila tist vozniški izpit, ki ga nisem prej. In sem, evo, nekako sem rekla, te stvari treba zaključiti, da potem se jaz bom odločila ali profesionalno naprej, tako. Ali pa pač ostati v Sloveniji in se pač podati v druge vode. In sem se na to odločila, da gremo tujino. In si se odločila, se pravi, si se ti odločila, da boš poiskala pa nek drug klub? Ali so to tako, ko recimo gledamo v kakšnem filmu, ko so neki skauti okol, ki iščejo talente mogoče, pa te kdo najde opazo, pa ti ponudu kaj, ali si dejansko? Kako je to začel pol, da v bistvu... Iz Slovenije prideš kam ven, drugam, boljš mogoče. To so zdaj že drugi časi, ne? Zelo že primerjam. To se že, recimo, tudi naše reprezentantke že dobivajo več odzivov, katerih mi nismo prej. Okay. Pa to je razlika 5 let. Šest. Jaz sem prišla pri 18-19 letih ven. In takrat v Italijo, Torres, Sardinija. To je bil prvi tisti preskok, z katerega se mi zdi, da sem se sama. Sama sem si našla to. Sama sem se porinila naprej. Sem kontaktirala, čakala odziv in na koncu mi je uspelo, prestopni rop je bil zimski in sem se pač enostavno odločila, grem probati in je bilo to. Sama, brez kogarkoli, staršev, agentov, to je bilo tista neka želja, ko sem pač rekla, grem v to, probam in to je to. Načeloma, če gledam pa sedaj nazaj, da bi jaz imela tudi neko strategijo, neko bom rekla tudi projektne, ker pač načeloma se morate vse poklopiti, splanirati. Ja, ne? Ja. Bi pa mogoče tudi malo bolj splanirano razmišljala, ampak to je bilo tisti trenutek in ni mi pač žal. Lej. Tako pač je moglo biti. To je bilo pri kjerih tvojih letih? 19. No, pri 19 smo še vsi tako bolj, ne? Sicer zagnani pa tako in sploh, je. Ampak nimaš pa vne širine, ne? Kaj mogoče rabiš, oziroma pol dobiš pri 25, 30 in tako naprej. Tudi poznanstva, bom rekla, poznanstva, tudi takrat še ni bilo, ne? Tudi mala Slovenka, kdo je ona, ne? Pa verjetno tudi, a je bilo lokalno mogoče kaj tako organizirano, kakšne ta, ne vem, kaj bi rekel, neke agencije ali kar koli tazga, da bi te kdo lahko dejansko pomagal, da bi se lahko kam priključila zraven, pa takrat še ni bilo. Ženski nogomet, ne, v ženskem nogometu se takrat še ni obračal denar. Dejansko vsaka pol tako lepunca orje ledino, oziroma ste orale ledino. Takrat ja, takrat moram sigurno. Če si bil pa nek veliki talent, pa da si imel prave ljudi zraven, recimo to je Mateja Zver, pač ona je za mene največji pač talent v Sloveniji, ženska nogometašica, ponosna sem, da še vedno je z nami in da še vedno bori res top igravka. Takrat ona je tudi razred zase, bila tudi na Islandiji, je šla z nekim projektom, z neko strategijo in to mi je bilo top. Tudi ona je bila tisto neko vodilo, da se pač da naprej. Ne? Res, da je starejša od mene, ampak to največji respekt ima od mene. Kaj pa je pri nej igrala vloga, da je sama, ne vem, zelo dobra talent? Ja, tako je. Ona je bila tisti talent. Pa potem in so je najdel tudi, ja, pa tudi Pomurje in tako dalje. Okay. So, se mi zdi, da ne poznam celotne zgodbe, ampak vem, da je pač, ona je bila tista prva Slovenka, kaj je tudi nekako poleg ostalih, ki so bile te starejše generacije, ki so bile tudi v Italiji, Avstriji, ona je bila tista res top, ki je šla na Islandijo. In pol takole ti praviš, ne, da v resnici rabiš, da se mora vse poklop, ne? To si zdaj večkrat že vmes rekla, ne? Ja. Se pravi, tudi malo sreče na konc. Ne? Da, ful sreče, ful. Kako je pa kaj finančno to tudi zalogaj, verjetno tudi, kar, ne? Ker na začetku si predstavljam, ko ja, ti greš... Ja, jaz sem skus v minusu, no. Skus v minusu tudi. Vse na svoje stroške praktično, ne? Potuješ in greš in poskušaš. Ja. Tudi nekatera plačila niso bila izvedena tisti čas. Zdaj se pač ne smejo več zajebavati, če lahko tako rečem. Takrat nas niso še tako resno jemali ženski nogomet. Zdaj se stvari spreminjajo, grejo na boljš, imamo tudi več promocijske pomoči od UEFA. Tukaj zraven tudi ta Čeferin naš, se mi zdi, da je spremenil tudi vizijo, da ima nek cilj tudi napredova, tudi zaradi te korone, tudi, kakor sem brala, je omenil, da tukaj se ne bo ženski nogomet ostavil, ne bo se zaradi korone. Pač gremo naprej in se tudi odprl
projekt za ženske, pač bom rekla razred za se. Mm-hmm. In mislim, da je to za 2022, ko bo England evropsko prvenstvo. Super. Tako, ja. Kdaj je bil pa tisti tvoj, bi lahko rekla, največji preboj ali nek zelo dober uspeh, dosežek, da si prišla mogoče v neko resnejšo, mogoče močno, dobro ekipo? Nizozemska. Da se je pa to zgodilo? Kako se je to zgodilo? 2015. Uh-huh. Kako se je zgodilo? Žalostno dobro, to je šport. Igralka se je poškodovala, uh-huh. križne vezi se je strgala in so rabili levo bočno igralko. V tistem času sem imela enega agenta, kater mi je malo pomagal. Bom rekla, po preskoku v Italijo in tako dalje, dobiš neka poznanstva, te vidijo in takrat sem imela enega agenta, kater mi je pomagal iti v Twente. Uh-huh. Tako iskreno. Sem zelo hvaležna za ta v bistvu preskok in to je bilo tisto, no, kar sem čakala. In to se že prvi milijoni obrnejo, ne? To je noro. Ja? Nore cifre, nore nule, cifre, nule, nule. Nore cifre, ja. kot pri moških. Ja, tako kot pri moških, ki spremljamo takole bolj, ki je bolj komercialna zadeva, bolj uno spremljamo, bolj je to uno šport, ne? In to, ja, lej, prestop je, to so velike številke. Ja. Ne, to lej, finančno, je težko povedati, mislim, žalostno povedati, zato ker so že pri ženskah razlike. Imaš tukaj top ekipce, kot so Olympique Lyon, Chelsea trenutno, Bayern München, ampak oni imajo tudi za sabo pač določeno kilometrino prave ljudi, ki vlagajo denar v ženski nogomet. Uh-huh. In zato tudi punce lahko zaslužijo mogoče malo več. Kar se postalih tiče, je pa potreben čas. Enostavno je potreben čas. Lahko zgubiš glavnega sponzorja v enem letu. Kaj boš pol? Vse to. Kaj boš pol? Ker uh-huh. pač enostavno tako je, pa ženski nogomet. Ampak mislim, da je evo, to leto, pač zadnje dve leti, da je šel ženski fuzbal ful gor. Ful. A se tudi se predvajajo, ne? Ne špilate tam nek v zadi, sam to, da se nekaj tekme in ekipa. Stvari so se začele bolj odvajati, tudi po Eurosportu. Mislim, super. Svetovno prvenstvo, evropsko prvenstvo, to, ko so bile nizozemčenke, 2017 prvakinje, to so bili nori ogledi. Tudi sama sem bila v finalu, polfinalu Nizozemska v Hengelu, v Enschedeju, na Hrosfest, mislim, da to je bil stadion poln. To je bilo vse oranžno. Super. Za ženski nogomet, ne moški. In vzdušje pol tudi krati na takem stadionu. To je bilo noro, to so bile ulice oranžne, to tako, ajde, prismo Slovenija, pa takole, da bi se šetali po ulici, ker pač, evo, basket, uh-huh. naši fantje, uh-huh. zbrali so se v Ljubljani. To se niso zbrali samo na tisti ulici, to so se šetali po celi, po celem posod. Uh-huh. To je bilo uh-huh. noro, le, to, evo, dobivam kocine, pa nisem nizozemčanka. Pol. Napol. Zdaj si že kar nekaj časa takole v teh skandinavskih državah, se gor tako držiš je, bolj. Nekako me vleče gor, ja. Ja? Kakšno je življenje gor? Drugačno. Hladno je. Ja. Ne, moraš se ful prilagoditi kulturi, no. Bom rekla, kakšna Nemčija, Avstrija, se mi zdi, da smo še nekako blizu. Mogoče Italija je itak posebna, ja, ne? Ja, Italija je dosti ja. Blizu, pa tako smo, se mi zdi, da smo ja, in, a kar se pa tiče severa, to pa je drug svet, no, tudi druga aroganca, druga kultura, kot sem že omenila. Se pravi, tvoj tale prestop je bil Twente, ne? Ta glavni prvi, ne? Tako je, tudi top prestop, mislim, ja. Tisto leto se je vse poklopilo, prvakinja, Ligo prvaka, osmini finala, igranje na Kempnu, igranje proti Minhnu, zmaga Minhna, igranje na Kempnu proti Barceloni, to so tiste majhne sanje, evo, ene tržiščanke. 15 let na tem stala in si to vizualizirala, kako boš to in to je to. Tako. Kaki so občutki, ne? Je ono, ja, mislim, neka osebna izpolnitev? Ali? Ja, mislim. Ker jaz tako bom rekel iz svojega stališča, ne, jaz recimo, ko kakršne koli take dosečke, mogoče bolj na poslovnem področju, pa karkoli, enostavno grem krmim, ne, okay, mogoče jih opazim, ne, ampak uh-huh. se mi zdi vsejen, da verjetno je prav, da se ustaviš takrat in uživaš v tistem trenutku. Ja, ne? Ker gre, ne, mislim, ker gre, ja. prav spomnim se, ko smo zmagali in jaz tako kar padla sem dol na kolena, kar flashback je prišel. Flashback, vsi spomini, vse, tako noro. Pa recimo nisem igrala finale Ligo prvakov. Uh-huh.
Ampak je bil tisti step up, ki v bistvu si ga čakal. Da si saj že tam, ne, pa tako, na tako. Tem nivoju. Tako, ne? Tako in lahko pač da se, ne, da se, imam še, da lahko napredujem. Ne. Super. Tako da, mislim, to je bilo pač, to so bili eni lepših trenutkov, no, tako da... sem res hvaležna, da so se zgodili, da sem občutila to in so v bistvu, to je tisto, kar v bistvu profesionalni športnik želi. Od basketa Europa League, imaš tukaj rokomet, spet Champions League. To so sanje vsakega športnika, olimpijske pač igre. Mislim, se za to pa treniramo, ne? Za neke tekmovanje. Točno to. Ja. Tvoje osebni dosežke so to, ne? Ker si grizla, da si prišla do tja. Ne? Tako je. No, zdaj, ko sva že takole malo načela tole temo, se pravi to grizenje, ne, da prideš v bistvu do tja, ne, kaj vse človek rabi, da pride do tja, tako, koliko se v bistvu začnejo te treningi, kdaj je po tvoje smiselno, da recimo nekdo, ki ima željo ali pa bi recimo tako kot ti želel neki na ta način doseči, pride do tam, pri kateri starosti je že fajn začeti, kako bi ti v bistvu zdaj svetovali kakšni 15-letni ali pa mogoče še 10-letni punčki nazaj, kako ne začne? Ja, ful dobro. Dobro vprašanje, to lahko se ful poglobiva, upam, da se ne bova preveč. Prvo je tisto, kar si ti želiš. Res. In če imaš ti tiste želje, da ti bo uspelo, ker konc koncu je plus karakter, ne? Ti moraš grizna, sploh v tej Sloveniji. Mi se lahko, mi prehitro popustimo. Prepustimo se prehitro nekemu... Jo. Mogoče negativnemu toku oziroma primitivnosti, ampak tukaj se ne smeš ustaviti, bilo kaj, ali to šport, ali to posel, ali to zdravje, ali karkoli, pač ne smeš se predati. Ustrajno. Čeprav mislim, da ne predujemo, no? Ja, ne bom zdaj tako negativno, pač Slovenija je ful napredovala. Zadnje 5 let, ko se vračam v Slovenijo, jaz mislim, da smo ful napredovali. Ampak ja, če si v nekem bublu, je težko pač to opaziti, ne? Ampak okej. Okay. V glavnem pač ja, ne smeš se predati pa prepustiti okolici. Pa prave ljudi moraš imeti zraven. Prave ljudi, da te porivajo. Kaj pa starši recimo, sploh v tem začetnem stadiju, ne, začetki, ja, ko so, ja, ko ampak morajo starši. Problem je, da starši mislim, šola staršev je bila čist drugačno, ne. Midva, ko bova starše, bo spet nekaj drugače, razumeš? Ja, ja. In tista neka stara genera, ne bom tako rekla, vzorci, ne, ki so tako, recimo, ja. Ki jih imajo, ne, ja, in na kateri mogoče, nimajo občutka, preveč prisilijo, da otrok več ne ve. Okay. Na katerih je pa premalo. Je pa mogoče dobro tudi za otroka, ker postane bolj samozavesten in samosvoj. Ker jaz verjamem, da bolj si samosvoj, prej se boš naučil in boš tudi bolj spoštoval stvari, ki se ti bodo dogajale okoli sebe. Mislim, to nasplošno jaz čutim, no. Jaz sem bila večinoma za vse stvari sama. Jaz sem hvaležna za to. Vprašanje, kaj bi bilo, če bi jaz imela vse okrog mene. Lahko, da bi to tudi izkoristila. Ja, se to. Ne? In jaz pravim, če imaš to, ne izkoristi v ta namen, da nisi sam. Ker pač ni lepo biti sam tudi na tej poti. Definitivno. Yeah. Vedno je fajn, da imaš kakšen support zraven. Ne? Ampak 100%. Če se ne vidiš tisti trenutek, pa vidiš potem, ko si bolj v bistvu, bom rekla, kako se ne izrazim, pri kako bova rekla? Starejši si bolj... Odraslo. Ja, odraslo, ja, začneš bolj razmišljati. Ja, kaj malo izkušen dobiš, kaj malo prakse dobiš, kaj malo vidiš svet, malo tako, začneš svojo glavo študirati. Tako. In, ampak ja, support mora biti. Jaz ne rečem, da ga nisem imela, to sploh ne, pač... meni je mami vedno rekla, lej, pač, pet, lej, ti moraš to probati, ti tebi se vidi že, da enostavno, ne da ne spadam tukaj, ampak si drugačna. In to je ta point in pač, in sem hvaležna za to, da mi ni pač odrezala krila, da mi jih je pustila in sem pač šla po svoji poti. Velik staršev je takih, da pač imajo svoje resnici na ljubo, svoje egoistične cilje, želje za svojega otroka, ne? To so moje, ne bom rekel, osebne sicer izkušnje oziroma deloma, zato ker jaz sem itak tudi po drugi strani spet ta karakter, ki tudi rinem sam, ne, ne glede na to, kaj mi kdo govori, bom jaz po svoje zmeri naredil in s tem so tudi moji starši imeli kakšne probleme. Ampak načeloma, tako, ko recimo vidim pri drugih, opazujem okolico in vse in povsod in tudi tako, mislim, jasno je, nasplošno.
neke stvari ne doživijo starši sami, ali si nečesa so si vedno želeli in to hočejo prezrcaliti, vzbuditi v otroko noter, da bo on tisto naprej delal, kakor oni niso, ali so si želeli ali karkoli. In v bistvu ta vpliv njihov je zelo velik, ne, ki se ga v resnici, ne da bi zdaj grajo starši ali da karkoli narobe delajo, kogarkoli, sploh ne, ampak v bistvu počnemo to zato, ker se niti tega ne zavedamo, ker pač taki smo, ne, tako živimo. Tako je. Ja. Kako si ti prej rekla, nek mehurček je, navajeni smo okolice, tako pač živimo, na ta način funkcioniramo in v bistvu otrok pa dobiva neke sugestije, neke informacije od staršev, kaj, kako, kam, zakaj. Otrok, za mislim, otroku so itak starši vzor. Ne? Ja, mislim, ti jasno, boš verjel staršo, ne? Jaz sicer nisem študiral psihologijo, ampak to je dejstvo, ne? Ja, da ja. Starši so ta prva, ja, ta ja. Prvi okrog okoli zaščita, otroka. Zaščita, tisto udobje, ne? Ja. In je zelo, hotel sem to reči, no, da ne bom predolgi ali karkoli, kamarkoli zašel, da res je na vsakemu posamezniku, na otroku, da res verjetno že zelo pri mladih letih ali pa zelo kmalo poskuša res ugotoviti in ustrajati na neki svoji poti, da se poskuša najdeti, ne, ugotoviti, zakaj je na tem svetu, ali mislim, tega v resnici ne veš mogoče do konca, do smrti včasih, ne, ne, celo življenje se učimo, ampak če ti je nekaj všeč, če te nekaj veseli, če te neka stvar privlači in te tja vleče, pač zakaj ne, ne? Če to staršem ni všeč in vem, da to oddajo, tudi recimo gledajo kakšne mlajše osebe, mlajša populacija oziroma je čist pisana druščina in v bistvu bi želel jim sporočiti, ne, tudi jaz, hkrati zdaj, ko se o tem pogovarjamo, da ni s tem nič narobe. Če pač ustrajajo na svoji poti, pri nekih svojih stališčih, ali karkoli, razen če niso škodljiva za njihovo zdravje ali ogrožajo življenje ali karkoli, ne, se pravi, da malo safe ostanejo v neki taki coni, ampak če starši želijo, da si ti dohter, pa če ti veš, da boš nogometašica, fuzbalerka, why not? Yeah. Jebeš starše, jaz bom to naredila, naredil, yeah. ne? Yeah. To je to. In je treba ustrajati in gristi in... Jaz sama vidim, da pa če ne bi to naredila, je vprašanje, ne? Vprašanje je tisto osebno zadovoljstvo, ker ga že sama čutim. Meni to zdaj mami, kaj boš po športni karieri. Se to. Osebno zadovoljstvo, tako, to se zdaj zelo dobro. Ja, in sem potem razmišljala, trenutno jaz moram karijero nadaljevati in priti do tistega svojega topa, ko bom jaz srečna. Ko bom rekla, to je moj maks, pa če je to maks nemška liga, pa če je to maks angleška liga, lahko tudi avstrijska liga. To sploh ni pomembno, važno, da bom jaz srečna. Ti boš rekla, ja. Tako, pa, daj, jaz bom rekla. Kako, ja. Potem, kaj se bo pa podgajalo po karieri, bomo pa videli. Ampak mene bolj skrbi, da pač ne bom prišla do tistega topa, pa da bom po karieri, ker pač športna karijera je kratka konc koncev. Lahko je kratka, upajmo, da je pač daljša. Ampak ja, staramo se, vsi se staramo. In vsi se zavedamo tega. In zato smo v bistvu omejeni športniki. In jaz resnično upam, da bom pač prišla do tega topa in bom rekla hvala lepa in da bom potem lahko šla naprej. No, kot sem že rekla, ja, mami reče, ja, kaj boš kot športnica po karieri. Ne, sem rekla, da me po karieri sploh tukaj ne skrbi. Ker konc koncev se ti bodo vedno neka vrata odprla. Karijera športna se pa ti zapre. In če jo ne boš zaključil, kot si ti želiš, to so pa tiste, bom rekla, kaj in zakaj nisem, zakaj nisem takrat točno to naredil. Točno to. Ampak to ni samo šport, to je nasplošno v življenju. Točno to. Ja. In zato pravim, da pač vse, kar te vleče, zaključi, pejt, probaj. Riski so povsod. Ja. Če si pa v udobju, je pa tudi kut. Pač, če si srečen doma, z svojo družino, z službo, to je to. Vsej ne rabeš zdaj vsak dan v hribe lesta, veš. Ja. Ja. No, ampak da se vrnemo nazaj mogoče še k najnemu, oziroma k temu vprašanju, če bi ti recimo pomagala neki 10-letni punčki naprej, ne? Se pravi, da ona zdaj je razmislila, da to želi ali karkoli želi recimo okoli svojega življenja, pa da je to recimo nek šport, ne? Kako bi jo ti usmerila v resnici naprej? Kjere so tiste ključni ali pa kritične faze, ki so zelo pomembne? Ok, eno smo recimo rekla družina, ne, da imaš ta support zraven. Kaj pa pol še kaj pride zraven? Verjetno že kakšne vse. Finance mogoče? Ali ja, vse se. Kakšen trener? Prvo je tudi odvisno, v katerem športu si. Ne?
Jaz bom rekla, da so se časi ful spremenili in ti rabeš pač za sabo skupino. Mm-hmm. Skupino ljudi, fizioterapijo, osebnega trenerja, posel. Biznis tudi, ne? Je tudi en del. Bova lahko imenujeva vse biznis, ja. Mm-hmm. In preko tega v bistvu ima športnik tisto pravo pot. Ampak ti moraš tukaj imeti prave ljudi. Mm-hmm. Boš tukaj imel posel, sponzor te želi, pa tež povleča, ne? Ampak ti rabeš, mm-hmm. ampak ti rabeš neko pomoč, ne? Sploh recimo tenis, mm-hmm. to je drag šport, mm-hmm. ne? Pri 11 letih punca rabi ali pa fant, rabi to pomoč. In zato tukaj pa pridejo pa starši, ne? Morajo biti pa pametni in se morajo pravilno odločiti. Jaz mislim, da tako, kot sem že prej omenila, to se mora vse tako poklopiti. Plus, da pač športnica ali pa športnik, da si to res želi in da ima to željo in da je pripravljen odrekati se. Pač odrekati se moraš. Mislim, no, pol pa prideva že do teh osebnostnih zadev, se pravi, kak človek si ti. Ne? Ja, odrekanje, ali, karakter, ne? Želja, zbuditi se zjutraj, pa iti na trening, uh-huh. pač enostavno, pride domov se spočiti, ne iti naprej. A ne rataš mesi čez noč? ne, Ronaldo, jaz sem za Ronaldo. Ronaldo je dobra zgodba, ne, tako večkrat je tudi bilo, ali je bilo posneto, ali prikazano, ali ja, kakorkoli, ja. Se pravi, koliko točno to, ne, to je garanje, mislim, uh-huh. to... Tekma na konc pa ti sen gol je v bistvu čist cherry on top, ne, čist pika na i, ki se slučajno pol tudi zgodi v... Glede na vse ostale ja. Dogodke, na ekipo, stanje ekipe. Ja. Samo pri teh top športnikih rečemo, da sem tudi jaz top, je ta samozavest, ki jo pač moraš imeti, uh-huh. pa egoizem. Uh-huh. Ne pokvarjenost, ampak mora biti, ne? Tista neka, in good way. Ne? In, ja. Pač, ja, veš, da si dobro pripravljena, da tako si veliko naredila. Tako, ja, pač ti greš na igrišče, uh-huh. ampak pridejo trenutki slabosti, ne? Uh-huh. Ker v bistvu emocije te premagajo. Ne? Okay. In kar je pa normalno na koncu, glede na to, da smo pač ljudje, ne, ja. Še vedno na koncu. No pa evo, za vse te navijače strastne, ki recimo odkole okoli navijajo, ne, ker ne razumejo mogoče vsakega tekmovalca posebej, ki pač vedno si samo želijo rezultat in gole in tako naprej. Ne. Mm-hmm. No evo, lahko ti mogoče odkole iz prve roke poveš, kaj vse se nogometašo dogaja pred tekmo, med tekmo, kaj so vse te slabi trenutki ali karkoli se lahko zgodi, kaj vse vpliva na to, v kakem stanju si ti tist dan. Ja, prvo itak priprava na tekmo. Uh-huh. Vzdušje v garderobi. ja, vzdušje. Pač, jaz sem že menjala pač dost garderobi in pač vsaka garderoba je drugačna in se moraš prilagoditi. Načeloma te pustijo, glede na to, da prihajaš iz druge države, druga muzika, druga kultura, druga priprava. Nekateri uh-huh. pač rabijo aktivacijo, nekateri sosedajo, pač se daš fokus, zoom, nime, to sem jaz. Tako da, pač ja, priprava je ful pomembna, no, fokus, koncentracija, ampak to sem zelo jaz še v starejših, od 22, koliko sem rekla, od 20 naprej, sem jaz začela stvari malo drugače gledati, ker sem bila tudi med top igralkami, jaz sem igrala z 11 prvakinjam pač evropskega prvenstva, Nizozemkami, ja, ne, in z njimi sem se ful naučila, ful, biti ego, biti dober, biti samozavesten, karakteren. Pa mogoče tudi manj včasih delati. Uh-huh. Bo bolj pametno. Ne? Tako je. Tako da ja, priprave, lej, vsak klub ima drugač. Ne? Tukaj sploh... je pa res, da se ti osebno moraš sam pripraviti na ta fokus, na to koncentracijo, pa pač delati tisto, kar ti trener prosi, kar se odvija na tekmi, nobeden ne more predvidevati. Moraš biti pa pač pripravljen na kritike. Mhm. Uh-huh. In jih potem pač pozitivno preusmeri. To je pa potem že psiha, ne? Koliko si ti močen, koliko boš lahko. Je pa spet odvisno v ženski pa moški šport. Pri moških je lažje, da trener zahteva malo več, ker ima udobje odzadaj, uh-huh. nima stresa, okay. on zasluži določen znesek in mu je na koncu vse. So mogoče tudi pritiski po drugi strani dosti ja, višji lahko? Pritiski. Jaz mislim, da se to vse poklopi, ko ti veš, da družina je zdrava, uh-huh. družina je na vse dobrem imaš, mestu, vse imaš, se mi zdi, da si lahko le fokus na sebe in on ima za sabo celotno ekipo, ki ga podpira. Uh-huh. In zato so oni vrhunski in zato uh-huh. oni lahko prakticirajo 10 let na top nivoju. Uh-huh. To, jaz mislim, da to je recept. Pač, da so oni lahko na tem nivoju, ker pač imajo vse. Ker recimo kot športnica
dobivaš določene zneske, ampak ti zdaj, družina je še vedno doma, družina ni s tabo, sam si po svetu. Ne? Uh-huh. To je stres. Se pravi, ne? Ta finančni vidik je načeloma zelo vpliva, ne? Se pravi, ta pritisk, neka taka stvar, ki visi na tabo vse čas. Ne? Načeloma tudi, če ti ne moreš računov plačati. Uh-huh. Imaš lahko problem z ženo, ali pa mož ima problem z ženo, ali pa si siten otroka. Uh-huh. Vse to je isto. Na, konc koncov, ne? Pač čist življenjsko gledano. Ja. Ja. Zdaj pa takole, ne, pa še ženske ste po drugi strani, ne? Tako je, ja. Hormonsko, ne? Hormonsko. Ja. Menstruacije, ja, to je vse povezano. To je... Se pravi, ampak vse, če je tekma, je tekma, ne? Zdaj, ne glede na to, v kakšnem stanju si v ciklusu, ne? Se pravi, tekma mora biti, ne? Ja. In to... Jaz se ti se možeš zavedati, kot športnice, mi smo res drugačen karakter, ja. Ne? Pa, Mi smo... Ne rečem, da punce, ki so kvarjajo s politiko, da so drugačne. Uh-huh. Pač kot športnice se telo adaptira, da ti si zmožen pač narediti tistih 90 minut, tudi če tisti dan se zgodi ne vem kaj. Ne. Pač enostavno se mi zdi, da smo tako močne. Okay. Nasplošno gledam vse te ekipe, ki sem jih imela. Uh-huh. Ko prideš tam, nekako vse pustiš, okay. Ker je to tvoj passion. Uh-huh. Ti si tam, ne vem, nogomet oziroma... terapija. Uh-huh. Ne? Razumem. To je to. To je to. Greš... Zbalansira v bistvu hormone. Pa. Točno to. Ja, jaz mislim, da ja. Okay. Splošno gledano. Greš na igrišče, pridejo itak slabi treningi. Uh-huh. Okay. Pri treningu se misli, da greš lahko včasih mogoče naredi neko rezervo ali pa preneseš nek problem iz od doma ali pa kakorkoli. Ne? Ampak, ja, balanciraš, tako ko si rekel. Ja. Zanimiv. No, jaz sem si to tako, ko daleč spremljam, pa se to malo drugače predstavljam, ne, tako da ja. Ti si ja, profesionalna, ne, ti, to ste strokovni in natrenirani in profesionalni športniki, to je čist drug level, ne, ki ga mi običajni ljudje ne zastopimo, ne, in je ja. Fajn tako le malo upogleda noter v vaše ja, življenje. Mislim, se če si profesionalen v službi, se ti bodo samo dobre stvari dogajale, če so ti negativno službo, Se ti ne more neš dobro ga narediti. Ne, veš, zakaj je to dost, mislim, malo sprašujem te stvari glih zaradi tega, ne, ker recimo, mi, ko sam gledamo pol televizijo, pa tekme, pa ne, vedno samo zahtevamo, pa hočemo rezultat, ja. Pa naši športniki so z Andrej, tuji so vedno boljši, ne, oziroma takrat navijamo za njih sam takrat, ko so dobri, ne, takrat, ko so tudi, ko ni golov, ko ni rezultatov, ko ni prvih mest, prvih treh mest, ampak ja, osmo mesto, ne, verjamem, ampak osmo da je mrsi kaj bo v zadju, ne. Osmo mesto je v resnici na olimpijskih igrah vrhunski dosežek, ker ste vsi praktično tam, ne, par stotin gor dol, ne, ampak mi začnemo navijati šele tam, ko gol pade, ko prvo mesto dosežeš. Dobar, to zdaj je tudi to bolj gledano na naš narodnost, ne, ja. Ker pač to tudi sama čutim, tisto neko ja. ponos, uh-huh. katerega imamo res mi Slovenci tako malo drugačenega, no, od vseh ostalih. Kako drugačenega, ajde? Pač, kar bovej. Ja, tako, ne vem, no, mislim... Smo ponosni ali nismo ponosni za začetek? Mi smo ponosni, pač ko se dobre stvari dogajajo. No, ko je pa pač težko, je pa pač težko. Ampak spoh ni težko, glih takrat je treba pogrist. Takrat je treba podporo dajati najbolj. Ampak mi to ne znamo, ne? Mi to ne znamo. Mi rabimo čas, mi rabimo čas to in potem se nekako vse poklopi. Tako da... Ko bomo pauze naredili sem. Ja. Mi gre toliko... Se meni je šla že trikrat tukaj, le, ne zrabaj. Kaj človek najbolj rabi, kaj vi kot športniki verjetno, ko ste na igrišču, začute, ja? Čute tako... ja, mislim, itak, da se čuti. In tudi ta reprezentanca slovenska nogometna, ne? Uh-huh. Mislim, vsi se pričakujejo, da bodo fantje, ne? To mora biti vse. Ti prideš, evo, spet bom Nizozemsko podarila. Nizozemska je bila tudi v krizi. Zelo zadnje dve leti, da so spet gor na vzponu. Ampak tudi oni so bili takrat tam zraven. So kritike imeli in vse, tudi kar sem spremljala ta oddaje, nogometne in vse. Itak, da so imeli kritike za njih. Ampak so bili tam. In to je tisti ponos, ki ga enostavno nimamo, ne vem zakaj, ne vem. Tisti nek žar, biti ponosen na domovino. Jaz sem ful ponosen na našo domovino, ker smo lepi.
Mi smo lepa država, to je noro. Ne, normalno. To je noro, lepa država. In ne znamo to ceniti. Jaz upam, da zdaj ljudje, ki so teli voucheri okoli, vsaj, kar je edina pozitivna stvar, po mojem mnenju, ki se je zgodila v tem času, da so ljudje dobili te voucherje, da grejo malo po Sloveniji, da vidijo, kaj imamo. Zato, ker vedno rinemo ven, zato, ker tu je vse boljš pa... Ja. Najbolj, mislim, se načeloma je okej, da greš v tujino, da vidiš. Nič narobe, ampak... Ampak jaz, koliko sem rekla, zadnje 5 leti, ko sem se vračala, lej, tudi tukaj v Sevenc, lej, lepo je doma tukaj za Savo laufat. To je noro, lepo. Sprostiš se, lej, ceste, ulice so čiste, Ljubljana je lepa, Maribor, mislim, lej, meni je... Vse imamo. Vse, pa na dosego roke, ne, zelo... Tako. Ti verjetno tam na Nizozemskem moraš... Verjetno kar daleč, ne? So daljše razdalje, tako da kam misliš potuješ. Norveška ali... zdaj? A ja, zdaj Norveška, sorry. Sem mešava mi, da že Norveška nisem. Norveška. Ja, mislim, vikingi, itak. So zdaj vikingi. Ja, itak, se pač država je tudi malo večja, ne? Ampak tudi Norveška je tudi drugačna celina, bova rekla. Mm-hmm. Pač tam so fjordi, hribi, morje. V Oslo, pač če greš v Oslo, rabiš z vlakom, ful predlagam, pač če greš na Norveško, Oslo, Bergen, da pač potuješ z vlakom, ker je ful lepo, ful so lepo uredili. Greš tako v hribe, potem se spustiš, pa vidiš te ledenike. Mislim, imaš razgled orin. Ful so lepo uredili, tako da če gre kdo na Norveško, welcome. V glavnem, in ja, pač itak, da so daljše relacije, ker pač je večja država, ne, in kot sem že omenila, tu so fjordi, ki moraš, recimo mi gremo na tekmovanje, moramo iti na trajekte, pa moraš pol z busom, pa greš na trajekt, pa greš pol tam naprej, ali pa letiš v Oslo, pa potem tako naprej, pač to tako je, ne, ampak mi smo pa lej lušni, greš v Olimpijo, Olimpija Maribor, se sedeš pa si v 2 urcah na derbijo, ne, tako da pač, sej, to je top, mislim. Ampak še to nam je časih predaleč, ne? Seveda, mislim, nasplošno je tudi predala, že se dobiš nekom v Ljubljani na kavici, ne, pa ne, ali pa, ja. Pusma. Kar, ja. Da ne bomo sam Slovenija, vse Slovenija, res super fajn se imamo, ne, samo moramo ne, malo, top več, je. To mal... malo več tega zavedanja, da nam je v resniči slušen, ne, pa mogoče, ok, zdaj ta korona pa to, ne moramo glih toliko naokol, pa smo malo omejeni te stvari, ampak res, ko greš nekam drugam, pa ko se vrneš nazaj domov, vidiš, ne, da je ja. Zelo jaz sem lepo, vedno govorila, to država, slušen. Država je top, no, ja. In to ne bom... Mm-hmm. Nikoli zanikala, evo. No, evo, zdaj si omenila, zdaj si ti na Norveškem, zdaj si vikinginja. Tako je, si. Kaj je to za en klub zdaj, ta zadnji? Arna Bjornar, v bistvu to je klub, za katerega sem se odločila po Ferencvarošu, zakaj. Hotla sem še tisto neko željo na pač, da dobim tist žar spet na igrišču, ker sem ga malo zgubila, moram priznati, ker sem imela malo probleme s poškodbami. Uh-huh. In sem pač se odločila, grem nazaj na Norveško, Budimpešta je bilo ful lepo, liga je bila malo slabša in se mi je zdelo, da nisem še tam, no. Da bi jaz lahko pač rekla, grem na off, grem uživati in grem na tekmo, da zmagam 5-6 nič, pa je to. Pač ni mi to, jaz sem še tista zagnana, rada se še zbujam, grem na trening in garam za to. Mm-hmm. Hočem še nekako napredovati, ni še moj top, evo, pa sva tam. Zato sem se odločila tudi na Norveško, zimski prestopni rok in evo, tam sem, lepo mi je, liga je super, močna, konkurenčna, zgubiš lahko vsako, zmagaš lahko vsako. Meni je na splošno liga mi je ful top. No. Življenje je pa zelo drugačno. Razred zase, ne? Tako, pa cenovno, kako bom rekla, cenovno življenjsko je na višjem nivoju, bom rekla. Pač enostavno, se Norveška je najdražja država skoraj na svetu, tako da... Tako da, 5 generacij imajo denarja za 5 generacij, tako da so na dobrem mestu. Kjer je pa tvoja želja, una ultimate goal, kjer klub bi si želela, kam bi si želela prideti noter? Da nakažemo spet... scoutom ali agentom, da te poline kam. Ne, načeloma, ko sva že prej omenila, vse se mora poklopiti. Le, če bo zdravje, trenutno sem odigrala vsako tekmo, kar pomeni minutaža je, samozavest se zviguje s tekmami, torej igram, samozavest je tam, počasi se bom vrnila na stare tirance. Tako da želja, mislim, vse želje so vedno, ne? Je pa spet odvisno, kaj bom dobila. Uh-huh. Če dobiš ponudbo iz Anglije,
itak da bo šel v Anglijo. Ne? Itak, ja. Če pa dobiš ponudbo iz določen iz Italije, pa da je to recimo Inter, itak, zakaj ne bi šel? Ne? Okay. A ne? Ne, si razumem to. Ne? Ja. Se pravi, če ti ponudijo, cilj greš. Ampak vsaj, ja. Če še malo povrtam, da rečeš uno, ajde, eno stvar, uno, kam imaš Anglija. V Anglijo. Anglija se mi zdi, da je... Ja. Kakšen klub posebej prav, ali sam angleška liga? Angleška liga. Tudi druga, pa potem it gor. Ali pa pač it v angleško ligo, da poskusim tisto, kar gledam zdaj trenutno na televiziji. To je to. To je to. No, mislim, da potem pa najdete nek stabilnost. Ja. Okay. Tak da. Bomo pa videli. Pustimo se presenetiti. Verjamem pa, da vse te želje, ki jih imaš tukaj, te bodo pripeljale tam, ko hočeš. Ker ravno to sem ti hotel reči, ne? Želje moraš tudi jasno in navzven izraziti, da se uresničijo. Tako je. Okay. Zato si zdaj, to sva zdaj mi to poklicala. To. Dala ven v svet, v uno, ja. Kako se reče... No, kako se reče? Ne vem. Una je želje, no? Kaj daš v vesolje in se ti pol uresničijo. Ne? Ja. Kukarkoli, ja. Sem že pozabil zdaj, kako se reče. Ja. Moč misli in te stvari. Ja. Ampak to obstaja, to je resnica. Definitivno. Ja. Jaz v bistvu vse, kar sem do zdaj naredil, sem v bistvu naredil na tem. Ne? No. In tudi preskok miselni, da to je mogoče in da to se da, ampak mogoče se komu sliš mambo jumbo ali pa neka una spiritualna zdeva, whatever, to je kar neki, ampak ja, tis, kar si zadaš v glavo, tis se ti bo uresničil, ja. Ker vse na svetu je mogoče, vse, kar si zamisliš, je mogoče narediti, doseči in enostavno je treba tudi pol tudi si dovoliti, si priznati, narediti. Ne? Pa upati, ta risk. Ne? Ta risk. Pa si reči, ne? Mislim, hočem to reči. Da ne zabluzim. Ta prave stvari si moraš dati v glavo in pol se to uresniči. Tako je. Ne? Tako je. Ti si tudi v slovenski državni ligi, ne? Oziroma reprezentanci. Tako je. Koliko pa to zgledam? To se zberete? Izberemo se najboljši. Vsake toliko, koliko, ja, zberemo se za določene kvalifikacijske pač priprave oziroma tekmovanja za evropsko prvenstvo svetovno in tako dalje. Tako da pa zberemo se top igravke, tako gledaš Iličiča in tako dalje, isti princip. Sam še nismo tam, ne, na promociji, ampak okay. Se zdviguje. Zadnje 3 leta ful se je začela tudi nogometna zveza. Napreduje v to smer, da se vlaga v žensko reprezentance, tako da sem ful vesela. Trener je v redu? Ali koga ima? Do je trener? Ja, selektor. Selektor. Ja, vsi so. Mislim, super. Super. Ja. Jaz sem ful hvaležna za to vodstvo in pač nasplošno tudi na svoje igravke sem ful ponosna, če dalje več igre v tujino. Zato, kar rabiš, ne? Rabiš več kvalitetnih igravk na treningu in potem na tekmi, ker enostavno to je ekipni šport. Ti imaš lahko talente, itak, pač v tistem momentu, če je tista igravka tam, da bo dala gol, top. Ampak ti rabiš celotno komplet na igrišču in na klopi. Ker to je ekipa. To mora biti kemija. Tako je. Ja, enostavno mora biti to. Ker tudi pogledaš Argentino, to so top igravci. Pa ni to. Ja. Je pa vprašanje, zakaj. Ampak, evo, da ne bo. Še kaj drugega. Vse tvoje soigravke v državni reprezentanci so tudi sicer v tujini, po drugih klubih? Ali... Ja, če dalje več. Ful napredujo. Lare Prašnikar, trenutno v Frankfurtu. Čonč, Dominika, AC Milan, Pink Bari, Sara Ketiš, Pomurje, Olimpija, od Anje Prše do Špele Kolbel. Še bi lahko naštevala. Mislim, tujina, če dalje več nas gre v tujino, od Avstrije, Matej Zver, Avstrija, ni napreda nič iz Brežic. To je to, no. To so v bistvu tudi... Enostavno je Slovenija... Slovenska liga napreduje, ampak žal še ni tam, da bi se potem lahko vseh teh igral, recimo, da bi bile imeli vse v Sloveniji, močno dvomim, da bi se lahko zopostavile nizozemski, kateri smo se pred enim letom in smo jim pokazali, da pač lahko. Koliko pa ve kot takole igralke, ki ste sicer v drugih klubih po tujini, vplivate lahko na, ali pa z znanjem, ki ga okoli dobite po različnih klubih državah, tako okoli, v bistvu pri državni reprezentanci imate kaj tako, lahko kaj svetujete, pomagate, koliko se kaj drugje dela, kaj bi bilo fajn, ali je to sugerirate, trener je v bistvu dojemljiv za mogoče kakšne take nasvete. To ravno ne. Okay. Se glih, mislim, ne spuščamo, ko vsak trener ima svojo avtoriteta, pa ono... Avtoriteta, ja, pa filozofija. Ne? Vsak trener ima svojo filozofijo. Jasno.
Ja, in tudi v reprezentanci bom rekla, mi nimamo toliko časa kot v klubu. Ne? V klubu ti lahko eksperimentiraš, ti si z njimi eno leto. In ti lahko v 4 mesecih imaš določen sistem igre, ki ga lahko spremeniš za naslednja pol leta, ker si ti z njimi, ti imaš ta proces, to je tu cikl, to je cikl, to je delo. Definitivno. V reprezentanci se pa vidimo, evo, zdaj se nismo pol leta videli. In ne bom rekla, da je težko, ker me punce tukaj v Sloveniji, to je passion, to je kemija, me smo tukaj vesele, da smo sem skupaj. To ti ne znam povedati, kako to top energija in jaz mislim, da to nas vodi in zato tudi ustrajamo in jaz verjamem v to reprezentanco, če ne letos, pa mislim, da prihodnost je ful pozitivno. Zadnjo tekmo ste zmagali, ne? Zadnjo tekmo smo zmagali proti Kosovu, ja. In ti si dala tudi en gol? Proti Kosovom? Ne. Jaz sem obramba, tukaj jaz čuvam tukaj punca od zadaj. Na Norveškem sem pa dala, ja. Na Norveškem pa, ne se ti pravim, da na Norveškem mi gre ful dobro. No, zdvigujem svojo tisto formo. Na Norveškem je ta gol. Ja, na Norveškem. Jaz sem zdaj malo zamešal tam. Ja, ni panika. Če si vse posod. Ja, ja, itak, ja. Tudi doma sem zdaj, evo. Ne, na Norveškem vse sem rekla, le, bila je tista neka poškodba, ki me je spustila, ki zamudiš, pa rabiš čas, da se postaviš spet nazaj na noge, brez neke sile, vse gre tako, pač, ko more biti. Tudi s težkimi trenutki, itak, up and downs, tako da... Normalno. Ja. Tako, ki imate te... Poškodbe pridejo, ne? Ja, del so športa. Ne? So žal, del športa, ja. Ja, mislim. Ne? Ja. Koliko pa kaj klubi takole stojijo za vami zraven, odvisno. ko pride do tega? Odvisno od financ, odvisno, žalostno, koliko si vreden, ne? Koliko te želijo, koliko hitro te želijo imeti nazaj. Potem v bistvu tudi znanje fizioterapije, znanje osebnega trenerja zraven. Kot sem se že midva pogovarjala, mislim, da to ful primankuje. Pri nas v Sloveniji. Ja, mislim, da bi bilo tista neka specifika. Ne. Vse imamo osebne trenerje in tudi rekreativnost in to mora tudi biti. A tudi po tujini imajo vsi klubi tako in fizioterapevte in osebne trenerje in... Celo ekipo zraven ali je ful različno? Eni imajo vse, eni nič, Finančno. Če finance dovoljujejo, so na igrišču s tabo in delajo s tabo. Če pa pač finance to ne dovoljujejo, pa enostavno ne bodo delali. To je tako je v tujini, pač jaz ne bom delal, če nisem plačan. Žal tako je. Oni si postavijo tiste meje, tisti limit in to je to. To je to. Tukaj pa moram priznati, da so krno. Tukaj bom plačan, tukaj bom delal. Tako da to ne vem, če je glih good, ampak ok. To so moje splošne izkušnje. Izkušnje, ja, takole, naokoli. Kaj pa v Sloveniji, v slovenski reprezentanci imamo? Vse, kar rabimo? Zadnje leta, ful. Ful je to napredovalo, ful. Odlično. Ker smo tudi pač videli, pač enostavno rabimo. Zdravje, psiha, kemija z doktori, fizioterapevti, z drugim, pač poleg selektore, temi trenerji, to moraš imeti kemijo. In kot sem že omenila, jaz sem ful hvaležna za to vodstvo in ekipo in se ful predvsem zadnja leta se z velikim veseljem vračam v Slovenijo. Ok. Kakšne imaš zdaj naslednje cilje, kratkoročne želje, boš zdaj verjetno na Norveškem še ostaneš, dokdaj? Jaz sem podpisala, prav spomnim, sem šla sem na Norveško, pogodba levo-desno, trenerji, začutila sem, eno leto to je to. In nisem se zmotila, mislim, da bo eno leto dovolj, bomo pa videli, no. Za naprej se pa še dogovarjaš, ali kako? Tako. Kako to poteka, pol? Ti imaš verjetno neko agencijo, pa vzadi agenta? Ja, sodelujem z agentom iz Belgije in pač bova videla, kako bo šlo naprej. No. Mislim, se ti pravim, da če bo zdravje, minutaža je potem lažje. Ne? In potem se stvari poklopijo, ker pač si delal dobro. Ne? Mislim, če imaš ti minutažo, če imaš ti 18 tekem v celotni sezoni, to tudi potem lažje agent naprej proda. Ne? To se mora tudi vsak nogometaž ali pa nogometašica zaveda, da pač tukaj moraš biti tudi včasih ti realen, pa spustiti ta svoj ego in se pač ustaviti in reči, le, ni tako pač, kakor ti vedno želiš. Tako da bomo videli, zato pravim, želja je, da grem naprej,
Norveška vrhunska izkušnja, ampak mislim, da ni to to, kjer bi jaz bila še za naslednja leta. Da bi še ostala tam, boš probala kakšen premik narediti. Ja, želim si, bova rekla, pokličva vesolje. No, takole, Kristina, jaz ti želim na tvoji poti kot fuzbalerka, tako kot si rekla na začetku, ne? Tako, si fuzbalerka. Zaključiva. Ti želim vse dobro, mi dva smo se tudi sicer kaj takole v stiku, na liniji, da ti kaj pomagamo, kakor pač mi lahko na naši strani, ja, saj s kakšnim fitnessom, kakšnim prostorom ali karkoli že. Tako je, in sem ful hvaležna, top, in srečno tudi vam. Tako da, evo, ko boš pa spet kaj prišla v Sevnico nazaj, pa se pa spet kaj vidimo, pa kakšno naprej rečemo, tako da odlično. Hvala ti, ker si, si vzela čas in obiskala tudi moj studio in se udeležila te oddaje. Hvala lepa za povabilo. Hvala tebi. Ajde, živjo. Čau.